Od pesmi k besedi, od besede k pesmi, k priznanjem, lovorikam in dosežkom. Dober dan, spoštovane in spoštovani. Seveda sem vam, cenjeni gostje, župani, dragi zbrani obrtnice in obrtniki, podjetnice in podjetniki, poseben pozdrav pa seveda dobitnikom jubilejnih in ostalih priznanj. Misel je začetek. Misel je pot, ki je lahko lahka ali težja. Pri misli se vse začne in konča. Misel ustvarja trenutke, ki se povežejo v spomine. In te spomine v venčke spletamo danes. Danes jih tako rekoč obujamo. Ko hodimo po zbornični poti, ko se spominjamo vseh, ki so orali ledino organiziranega podjetništva in obrtništva, obenem pa seveda vsi skupaj z optimizmom zremo naprej. Delavnost, marljivost, vztrajnost, čast, znanje, inovativnost, vse te vrednote naših članov bomo nizali skozi današnji večer kot bisere na ogrlico in obeležili prva 40 letja uspešnega stanovskega povezovanja obrtnikov in podjetnikov in zagotovo večkrat slišali ali zaželeli vse najboljše območna obrtno-podjetniška zbornica Nova Gorica. Danes kličemo zahvalo vsem, ki so bili vpeti v njeno delo, vsem, ki so po svojih najboljših močeh skrbeli in si prizadevali za uspešno poslovno okolje, v katerih seveda delujejo člani, jih strokovno zastopali, nudili svetovanja, skrbeli za izobraževalno noto in vez, ki pravimo prijateljstvo. Nekateri pravijo, da je zbornica kot poslovna družina. Na čelu te je že od leta 2013 gospod Zoran Simčič, predsednik, ki nam prinaša pozdravno besedo. Prosim lepo. Spoštovani obrtniki, obrtnice, podjetniki in podjetnice. Predsednik obrtne podjetniške zbornice Slovenije, gospod Branko Meh. Predsednik državnega sveta, gospod Aleš Korca. Državni sekretar za malo gospodarstvo, gospod Franc Vesel. Poslanec državnega zbora Republike Slovenije, gospod Marko Bandelj. Župan mestne občine Nova Gorica, gospod dr. Klemen Mitrovič. Županja občine Kanal v Soči, gospa Tina Gervec. Župan občine Renče Vogrsko, gospod Tarik Žigon. Župan občine Brda, gospod Franc Mužič. Podžupan mestne občine Nova Gorica, gospod Sašo Kogovšek. Predsednik in direktori obrtnih zbornic notranjsko-primorske regije. Bivši predsedniki območne obrtne zbornice Nova Gorica. Spoštovani člani in članice območne obrtne podjetniške zbornice Nova Gorica. Poslanci skupščine in poslovni partner. Dobrodošli in lepo pozdravljeni na današnji slavnostni skupščini ob 40-letnici naše zbornice. Prav posebno in srčno pozdravljam letošnje jubilante ter druge prejemnike priznanj, ki pogumno in odgovorno vztrajajo na zahtevni poti obrtništva in podjetništva, na kateri med nami tudi že preko 50 let. Letošnja skupščina je še toliko bolj slovesna, saj nocoj praznujemo 40 let skupnega ustvarjanja in rasti. Tako, kot je potreben čas, da iz semena zraste drevo, je potrebno trdo delo ter vztrajnost, da dosežemo svoje cilje. Slednjega nam na naši zbornici ni nikoli primankovalo. Vedno smo se namreč zavedali, da je skupnost močnejša od posameznika in lahko rečem, da smo povezani z veliko vztrajnostjo in obrtniško trmo premagali številne izzive ter preizkušnje. Naša stanovska organizacija nam je bila pri tem vedno veliko pomoč in podporo. Živimo v svetu, ko se vse prepleta in povezuje. Danes zmaguje tisti, ki zna povezovati in sodelovati. Obrtno-podjetniška zbornica Nova Gorica je vse 40 let igrala pomembno vlogo koordinatorja tega povezovanja. Namesto sejanja posameznih dreves smo gradili drevorede in oblikovali gozdove. Če se izrazim kot gradbenik, k
Kljub temu, da prihajamo iz različnih strok in imamo različna znanja, smo vedno gradili na trdnih temeljih, ki jih je kot prvo zastavilo že obrtno združenje Nova Gorica, in to pred 40 leti. Danes v svojih vrstah združujemo preko 660 obrtnikov in podjetnikov, ki na Goriškem zaposlujemo preko 3300 oseb. Tako združeni v 12 sekcijah, pomembno se ustvarjamo dobršen del goriškega gospodarstva. Tako v preteklosti, kakor danes, nam je bilo vodilo in osnovno poslanstvo zbornice kvaliteten servis obrtnikov in podjetnikov. Kljub temu, da se poslovno okolje ter potrebe obrtnikov in podjetnikov nenehno spreminjajo, smo kot zbornica vedno sledili in se prilagajali potrebam naših članov. Vedno smo gradili na vrednotah obrtnikov in podjetnikov z zavedanjem, da smo kot posamezniki premajhni, da bi se borili za spremembe in boljše pogoje delovanja. Naš moto je bil in ostaja strokovnost in kakovost zborničnih storitev za vse člane. To lahko potrdijo tudi bivši predsedniki območne obrtne podjetniške zbornice Nova Gorica, ki so danes z nami, ter številni člani, ki so v 40 letih delovanja pomembno prispevali k razvoju zbornice. Območna obrtna podjetniška zbornica Nova Gorica deluje na območju 6 goriških občin, s katerimi gojimo odlične stike. Občine podpirajo zbornične pobude, pri županih vedno naletimo na odprta vrata, tako pri reševanju odprtih vprašanj glede izboljšanja pogojev poslovanja, kakor pri odzivu na dogodke, ki jih organiziramo. Želim si in upam, da bomo tudi v prihodnje ohranili dobro sodelovanje z občinami, saj so lokalne skupnosti tiste, ki ustvarjajo pogoje za razvoj dobrega gospodarstva. Zbornica niso le zaposleni in funkcionarji. Zbornica, dragi člani in članice, to smo mi in naša podjetja. Verjamem, da so naše poti polne vzponov in padcev. Obenem pa verjamem, da za svojo vizijo, srčnim in predanim delom gradimo boljše pogoje za boljši jutri. Tudi zbornica si želi stopati naprej, delati nove in še večje korake ter slediti svoji viziji moderne, uspešne in največje ustanove povezanih obrtnikov in podjetnikov na Goriškem. Verjamem, da nam bo se skupnimi močmi, povezovanjem, sodelovanjem in ob skupni podpori vseh to tudi še naprej uspevalo. Mi smo pripravljeni, polni moči, energije, zanosa in zagona, stopamo v 50. leta. Iskrene čestitke vsem.
Posuda je živa in mrtvi junaki, naj še hrepenijo postaje in vlaki. Pa je pobožala dušo, kaj ne? Ne bodi kot drugi, ditka, v podjetniško-obrtniškem svetu bi verjetno dejali, bodi original. No, kakorkoli, kvintet Animo bo z nami še ves večer, sicer pa za vse priložnosti in različna razpoloženja. Hvala lepa, dekleta. Spoštovane in spoštovani, ob jubileju, ki ga slavimo danes, bi se lahko spominjali sokanskih mizarjev, renških zidarjev, mirenskih čevljarjev, goriških kovinarjev. Širše območje Goriške je bilo namreč v preteklosti znano po obrtnih dejavnostih različnih strok, ki so botrovale kasnejšemu razvoju gospodarstva na tem območju. Želja in potreba po združevanju je pripeljala do obrtnega združenja Nova Gorica, predhodnika današnje zbornice. Pisalo se je 1979. leto. Prvi predsednik je bil Jože Bavdek. Prvi dve sekciji, sekcija za prevozništvo in sekcija za gostinstvo. Danes je v zbornici združenih 12 sekcij. Po letu 1990 se je zbornica preimenovala v območno obrtno zbornico, 2007. Pa v sedanjo obrtno-podjetniško. 1992. leto je prav tako pomembno, zgodilo se je odprtje obrtnega doma, ki so ga zgradili obrtniki z večletnim posebnim prispevkom, predvsem pa z vztrajnostjo, pridnostjo in trdim delom. Že takrat so vedeli, da le združeni in številčni lahko ustvarjamo boljše in prijaznejše poslovno okolje. V vseh teh letih pa so se pravi koraki delali tudi s podporo vseh lokalnih skupnosti, kar je v nagovoru že povedal tudi predsednik zbornice. Danes nas bo v imenu vseh županov pozdravil župan mestne občine Nova Gorica. Dr. Klemen Miklavič, prosim. Spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice, podjetniki, spoštovani visoki gosti, vsako dobro podjetje se začne v delavnici. To niso moje besede, to so besede državnega sekretarja tam zunaj, prej me je navdahnil. In res je tako. Zdravo gospodarstvo temelji na obrti in malemu podjetništvu. Če tega ni, potem je lahko hmali problem, je lahko hmali gospodarstvo destabilizirano na celi črti. Tega se mi vedno dobro zavedamo. Jaz sem sicer nov župan, ta mandat je šele dobro splaval iz pristanišča, ampak volivci so jasno sporočili, da želijo več aktivnosti občine na področju gospodarstva. To se je zelo močno čutilo in ena prvih sprejemov, en prvih obiskov bil prav od strani predstavnikov območne obrtne zbornice. Zelo sem jih bil vesel, zelo hmali smo dobili skupen jezik in malo smo tudi začrtali skupne projekte. Eno temeljnih področji
ker pač občina sama ne more delati gospodarstva, ne more ustanavljati podjetij, tudi ne bi bilo smiselno, je potrebno najdeti svojo vlogo. Eno prvih takih področij, kjer smo našli svojo vlogo v dogovarjanju z predstavniki malih podjetij in obrti, je izobraževanje. Nekje se je vzpostavila neka enotnost, tudi v kasnejših srečanjih z vami na različnih dogodkih smo ugotovili, da je en skupen problem vseh in to je dobiti dober kader. Dober kader se začne z izobraževanjem in usposabljanjem. Usposabljanje je nekaj, kar je doma v naši regiji. Imamo dobre šole, imamo dobre poklicne šole, imamo dobre srednje šole in prav je, da tukaj naredimo nekaj več, da se povežemo, da občina igra neko vlogo povezovalca in tu smo tudi našli svojo vlogo in konkretne projekte. Problem je zamiranje zanimanja za določene stroke, za določene poklice, za določene obrti. Tudi tu lahko naredimo veliko v sodelovanju z izobraževanjem, tako da mlade navdihujemo, da jih seznanjamo z lepoto spretnosti, znanj, kompetenc, ki pritičejo določenim obrtem in poklicom. Tudi tukaj smo skupaj z obrtno zbornico svoje pač začeli skupaj sodelovati. Potem so pa še druga področja, kjer lahko ogromno naredimo. Recimo sprememba prostorskih aktov. S tem ste se veliko vas že srečali. Če hočete kakšno dejavnost zapeljati, potrebujete primerno prostorsko podlago in tukaj smo nadaljevali tisto, kar so začeli že v prejšnjem mandatu. Torej, gospodarske pobude za spremembo prostorskih aktov imajo prednost. Tem je tu še infrastruktura in če dajemo velik pomen in morda najbolj zahtevna vloga občin, tu bos verjetno strinjali tudi moji župani, v imenu katerih vas danes pozdravljam, pomladiti naše kraje. Mi si ne smemo privoščiti, da se trend staranja nadaljuje v tem ritmu, kot ga kaže danes statistika. Zato je pomembna vloga občine, da poganja projekte, ki pomlajajo naše kraje, to pa ni kar tako. Mi se trudimo na različnih področjih, delamo atraktivno mesto, delamo atraktivno podeželje, poskušamo univerzi zagotoviti, da vpiše več študentov, na ta način pomlajamo, predvsem pa se trudimo s projekti na področju inovacij, na področju izobraževanja, ki otroke, mlade navdihujejo oziroma jih nagovarjajo k temu, da se po izobraževanju vrnejo oziroma ostanejo v naših krajih, se ne odseljujejo, ne grejo iskati drugam priložnosti. Tukaj smo našli neko skupno besedo, nek skupen jezik in verjamem, da bomo tudi naprej veliko lahko naredili prav s komunikacijo. 40 let, se pravi, predsednik je rekel, gremo 50-ta, še tako naprej. Jaz se zaznavam v območni obrtni zbornici zelo zanesljivega partnerja, pomembnega partnerja, neke vrste zavezništvo in podporo v tistemu, kar želi moja ekipa narediti v prihodnje. Zato se najboljše, predsednik, se najboljše obrtna zbornica, vam obrtniki, podjetniki, obrtnice in podjetnice pa srečno v vašem poslu še naprej. Čim manj kriz, čim manj nihanja, čim več sodelovanja. Hvala. V vsakem rojstnem dnevu spodobi vabim predsednika na oder in mu izročam v imenu vseh županov in tudi županje eno manjše darilce. To je naš novi podžupan za gospodarstvo, Goriški, tako da hvala. Tole je očitno prišel z desnega brega Soče in nosi podpise vseh nas in še s tem vam želimo lepo praznovanje, se pravi, naj bo veselo te 40-letnice. Hvala.
lepa županu za te besede. Spoštovane, spoštovani, vsak narejen korak je bil zagotovo korak s srcem, prepletenim s tisočerimi doživeti in izzivi nabranimi na poti dolgi 40 let. Nekaj deset več pa jih je v tem letu že proslavila Obrtna podjetniška zbornica Slovenije. Zlati jubilej in spomin na delovanje in uspehe minulih generacij slovenskih obrtnikov. Kljub prostovoljnemu članstvu smo največja zbornica gospodarstva v Sloveniji, ki povezuje 25 tisoč članov. To so besede, ki jih večkrat izreče predsednik zbornice, gospod Branko Meh, in dodaja, če smem, gospod Meh, če bo šlo dobro slovenskemu gospodarstvu, bo šlo dobro nam vsem. Drži, kaj ne? Vljudno vas vabim k besedi, prosim. Spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice, podjetniki, spoštovani predsednik območno obrtno-podjetniške zbornice Nova Gorica, spoštovani predsednik državnega sveta, spoštovani državni sekretar za malo gospodarstvo, spoštovani župani in seveda spoštovana županja in spoštovani predsednik oziroma državni poslanec v državnem svetu, oziroma svetu, da se upravičujem. Seveda, danes sem izredno vesel in ponosen, da ste me povabili na 40-letnico vašega praznovanja. Zakaj? Pred 40 leti so se obrtniki v tej regiji nekako združili in spredvideli, da ne morejo delovati sam s sabo, vsak zase, ampak da potrebujejo svojo organizacijo. In to v času, kot je bila obrt prej izjema kot pravilo. Vedeli so, da le povezani bodo močnejši. In tudi zavedali so se, kaj je pomembno za obrtnike in podjetnike. In zapisali so svetovanje, zastopanje in izobraževanje. To je temelj vsakega obrtnika in podjetnika. Vse skozi se je treba izobraževati in seveda potreba imeti organizacijo, katero bo lahko poprašal kako in kaj. In izredno pomembno je tudi, da jo ta organizacija zastopa pred državnimi organi. Ravno tako so nekako predvideli, da ni zadost, da so organizirani samo lokalno, tu v lokalnem območju, ampak da se povežajo tudi z krovno organizacijo Obrtno zbornico Slovenije. Tedaj je že bilo kar nekaj zbornic povezano v tej organizaciji. In veda številčni, potem so bili tudi močnejši sogovornik tedanjim oblastem. Ta zbornica, tudi vaša zbornica, je nastajala na prostovoljnem članstvu in seveda tudi krovna organizacija. Kasneje smo imeli obvezno članstvo, seveda mnogo lažje je bilo delovati. Toda leta 2013 se je dogodilo nekaj. Prišli smo v prostovoljno članstvo in seveda mnogi politiki so tudi nekako predvideli, da mi, obrtniki in podjetniki, ne bomo imeli več zborničnega sistema in seveda, da bi lažje sprejemali zakonodajo. Toda zgodilo se je ravno obratno. Zgodilo se je to, da so obrtniki in podjetniki širom Republike Slovenije zaznali, da potrebujejo močno organizacijo in v naših vrstah, kar je že voditeljica tudi dejala, je ostaja 25 tisoč članov. Pa ne samo to. Lansko leto štejemo, da so se na novo članili 1200 članov. Letos štejemo v naši organizaciji, govorim o republiškem merilu, že preko 1000 članov. To se pravi, da naša zbornica deluje tisto, kar naši obrtniki in podjetniki potrebujejo. Zato smo tudi
tam, da delamo v prid obrtništva in podjetništva. Mnogokrat politikom ni všeč, kaj govorimo in seveda kaj delamo. Moram reči, da zadnje čase veste, da pač govorimo o regresnih zahtevkih, se pravi, katero bi moral delodajalec za vse odgovarjati in plačevati vse stroške zdravljenja, vključno z operacijo in seveda tudi z rento. To je tudi lahko propad gotovega podjetja. Moram reči, uspeli smo, da smo preprečili, da do tega sprejetja zakona ni prišlo. In upam, da tudi ne v taki obliki. Mnogo hujše je še poklicne bolezni. To bi lahko Ministrstvo za zdravje samo s pravilnikom sprejelo zakon oziroma pravilnik, kateri bi začel veljati in bi lahko bili odgovorni obrtniki in podjetniki za vse bolezni, katere lahko zbolimo izven delovnega okolja. Vse vrste rakev, vse vrste bolezni je bilo to noter zapisano. Če ne bi bilo obrtno-podjetniškega zborničnega sistema, vas obrtnice in obrtnike, podjetnice, podjetniki, bi se to dogodilo. To, da žal, ne žal, na veselje smo uspeli, da smo to zadržali in seveda želimo, da se ta primer uredi na primeren, tako da bo zaščitil delavce in seveda tudi delodajalce. Veste, da smo nedavno tega delodajalske organizacije smo nekako spredvideli, da v ekonomsko-socialnem svetu socialni partneri kot delodajalci nima smisla, da več delujemo na tak način, kot mislim ekonomsko-socialnem svetu. Zakaj? Vi veste, da je ena izmed, se pravi strank, vložila zakon, kateri je škodljiv za obrtnike in podjetnike mimo ekonomsko-socialnega sveta in seveda tudi mimo vlade. Pa ne krivimo to stranko, krivimo vlado. Vlada bi morala dati jasno vedeti, kolikor bodo takšni zakoni prihajali direktno v državni zbor, da jih enostavno tudi vlada ne bo podprla. Vlada, vemo, ima večino v tem. In to je, bi moralo biti sporočilo tem. Seveda pa na drugi strani smo nekako priča temu, da se nezaposlenost zmanjšuje, kar je zelo pozitivno. Seveda slovensko gospodarstvo rabi poklicno izobražene ljudi in seveda na drugi strani tudi, se pravi, ljudi, kateri so zaposlene v javnem sektorju. Seveda pa se vprašanje, postavlja vprašanje, ali ni v državni upravi se preveč zadnje čase ne zaposluje in seveda na ta način potem ti birokrati, ko že dobijo delovno mesto, nekako izumljajo birokratske ovire, katere nas dejansko ovirajo pri našem poslovanju. Obrtniki in podjetniki smo zato, da delamo, ustvarjamo, plačujemo davke in seveda ustvarjamo socialno državo. Smo zato, da imamo socialno državo in socialna država mora biti. Seveda socialna država mora zagovarjati delovne ljudi, mora imeti socialo za invalide in tudi za ljudi, katere se ne znajdejo v življenju. Ne more pa biti socialna država za tiste, kateri izigravajo socialo in živijo na račun nas in tudi na račun vseh delavcev, kateri delajo v tej državi. Tega na obrtno-podjetniški zbornici bomo vedno in povsod nasprotovali. Vi veste, da je tudi Levica nekako proti temu dodatnemu zdravstvenemu zavarovanju. Seveda, tudi na tem delu moram reči, da je tudi dodatno zdravstveno zavarovanje treba nekako sanirati, da ob koncu ne morejo imeti tudi te zavarovalnice nenormalno visoke dobičke, zdravstvo pa tega denarja nima. Res pa je, da pa ne morejo urediti na tak način, da bi nekateri ne plačevali dodatno zdravstveno zavarovanje in seveda, da bi to plačevali zopet obrtniki in podjetniki. Tega pa enostavno ne moremo dovoliti. To se bomo morali dogovoriti.
mnogo krat, ko slišim tako in drugače, treba je, prioriteta je gospodarstvo, prioriteta je, da pomagamo gospodarstvu, prioriteta je v lokalnih skupnostih, da dajemo gospodarstvo tisto, kar je potrebno. Ko pride na državni nivo, se pa srečujemo vsem drugim, samo kako je treba obremeniti obrtnike in podjetnike. Celo slišimo to, da smo kapitalisti in izkoriščevalci, kar že davno ni tako, tiste je treba iskati nekje druge. Treba je vedeti, da obrtniki in podjetniki smo delavci tako, kot si ostali in si zaslužimo spoštovanje. Zato, spoštovane gospe in gospodje, je potrebno, da imamo močan zbornični sistem, takšen, kateri bo ščitil delavce in seveda delodajalce. Mi na Obrtno-podjetniški zbornici Slovenije nismo za minimalne plače. Mi smo za dostojne plače naših zaposlenih, seveda, da bodo lahko tudi dostojno živeli. Seveda, ne na račun zopet obrtnikov in podjetnikov, ampak na račun prevelikih prispevkov in davkov, kar je tudi priznal predsednik vlade, gospod Šarec, da smo v Evropi najbolj obremenjeni z prispevki na delo. Kolikor bo država zmanjšala te prispevke, bomo dali to zaposlenim. Ker, kar sem že dejal, si zaposleni zaslužijo to, se pravi, dostojno plačo za dostojno življenje. Seveda sem vesel tudi, da smo v okviru zbornice zopet se nekako oživelo in DUPOS, se pravi Društvo upokojenih obrtnikov, katero želi povezati upokojence širom Slovenije in seveda nedavno tega sem bil tudi prisoten, želijo tudi povezati kolege iz Italije in seveda tudi iz Avstrije. Zato se predsedniku in vsem, kateri delate na tem področju, zahvaljujem. Poštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice, podjetniki, danes sem že kar preveč povedal okrog tega, ampak glede na to, da imate praznovanje, vam čestitam ob 40-letnici in seveda zbornica iz Nove Gorice je ena zbornica, katera je vredna vašega zaupanja in ena boljših zbornic v zborničnem sistemu in seveda verjamem, da bo takšna tudi ostala. In zbornica je lahko samo, če ima kvalitetne, dobre obrtnike in podjetnike in seveda, da ste nekako zavezani obrtništvo in podjetništvo in tudi vidite kot svojo organizacijo Obrtno-podjetniško zbornico Slovenije in seveda vašo območno zbornico. Čestitke k vaši 40-letnici in seveda dobitnikom ob tem visokem jubileju, iskrene čestitke in želim vam vse dobro in da še naprej delate v dobrobit slovenskega gospodarstva in dobrobit državljanov Republike Slovenije. Hvala lepa. Najlepša vam hvala za te besede. Sposodila si bom slogan Obrtne zbornice, Obrtne podjetniške zbornice Slovenije. Povezani smo močnejši. Če nas povezuje glasba in prijateljstvo, iskrena beseda in hvaležnost, pa smo zagotovo tudi srečnejši. Sreča pa si podaja roko tudi z ljubeznijo. Še verjamete vanjo, no vašo vero bodo zdajle zagotovo utrdile Nika, Maša, Ana, Tjaša in Maja.
gospe in gospodje. Ne bomo se ozirali na one, ki prodajo za skledo leče svoje prepričanje. Tudi na one ne, ki ga sploh nimajo. Le za resnost in poštenost sobojevnikov nam gre. Tudi ne moremo nikomu izmed njih obljubljati raznih ugodnosti, ki jih sami nimamo. Tudi ne pravimo, mi smo, ki vas vodimo v obljubljeno deželo pravice. Ne mi, ampak vsi, ki se bodo borili za poštenost, odkritosrčnost in načelnost v življenju, pripomorejo k razvoju. Tako je razmišljal in pisal Srečko Kosovel. Kako ob našem jubileju razmišlja državni sekretar v kabinetu predsednika vlade za malo gospodarstvo, pa bomo slišali zdaj. Pozdrave prinaša gospod Franc Vesel. Spoštovane obrtnice, spoštovane podjetnice, obrtniki, podjetniki, spoštovani visoki gostje in vsi ostali vabljeni. Prejmite še en vesel pozdrav z moje strani. V začetku bi se vam želel najprej zahvaliti, ker redno plačujete davke. Ampak z razlogom. Z razlogom to. Ker jaz kot 34 let podjetnik, ki sem bil do prevzenja te funkcije, nisem imel, sem imel v isti koži kot vi. Danes, najkasneje 5.11. je plača na tekočem računu. Ali si na morju, ali si doma, ali si v službi, plača pride. Kot samostojni podjetnik, to ni bilo samo naumljeno. Tudi, če si mu denar zaslužen, ni bilo nikoli sigurno, da ga boš dobil. In marsikateri izmed vas in nas je marsikateri evro zgubil, zato ker so bile pač nepoštene prakse določenih kolegov. Pa, pojma naprej. Tle sem bil izvan za kaj prinaša vlada. Vedete, mi vzimimo 40 let obrtne zbornice. Kaj to pomeni? To pomeni sodelovanje. 40 let ste se obrtniki, oziroma smo se med seboj povezovali. In z leta v leta smo bili močnejši. Kljub temu, da smo dobili leta 2013 prostovoljno članstvo. In kot je že predsednik obrtne zbornice povedal, obrtniki se ne date. In prav je tako. Po dolgem času smo dobili tudi zastopnika v vladi. Dolgo smo se borili za to funkcijo. In verjemite mi, ta funkcija je izredno pomembna za obrtništvo. Ker v končni fazi imamo končno človeka, pa ne zato, ko sem jaz tam, ampak pomembno je, da je nekdo prisoten, ki razume obrtnike, ki je živo kot obrtnik vse življenje, ki šel vse, če vse te gobe, da zna povedati tudi ljudem, raznim profesorjem, raznim birokratom, da je treba denar zaslužiti, da denar ne pada iz drevesa, ampak se treba za njega močno boriti. In zato vas prosim, ampak to vas iz srca prosim, dajte skoristiti to funkcijo, ki jo imamo. Dajte bombardirati s predlogi, s težavami. Kajti, če boste vi dovolj glasni, bom tudi jaz imel moč in veter v jadra, da bom lahko zastopal vaše interese. Ker če tega ne bo, verjemite, da mi takoj poklopim pravo, kaj se pa ti razburja, se je vse v redu. Jaz pa vem, da vse v redu ni in marsikaj moramo spremeniti. Tudi tukaj izpostavil predsednik regresnega zahtevka. To je nedopustno. Da edino obrtnik, podjetnik, bo mogel plačevati zdravljenje za delavca, čeprav redno plačuje prispevke. Nekdo, ki se je poškodal v športu, nekdo, ki je celo pijan, vzročno srečo, pa tega ne bo. In zato je to tudi moja ena izmed prioritet, da tudi to spremenimo in da ne boste obrtniki več tam obremenjeni. Jaz ne bom več imal vašega dragocenega časa, razpolagal sem vam vedno, da se lahko z mano pogovorite tudi tukaj. Želel bi pa čestitati obrtni zbornici za 40 let uspešnega dela. Želel bi čestitati vsem današnjim nagrajencem, ki boste dobili današnje priznanje, ker jaz verjamem,
da ste si jih krvavo zaslužili. Kajti sito za priznanje je jako gosto. Ni redko kot reta, ampak je gosto. Zato tudi niso vsi dobili. Hvala lepa, ker ste me poslušali. Spoštovani zbrani, slavnostne besede na današnjo slovesnost prinaša predsednik Državnega sveta Republike Slovenije gospod Alojz Kovšca, ki je v območni obrtni podjetniški zbornici Ljubljana Bežigrad aktiven že dlje časa, trenutno je njen predsednik, sicer pa verjetno človek, ki še bolj kot drugi čas meri po tiktakanju ure. Prosim lepo. Spoštovane obrtnice in podjetnice, obrtniki in podjetniki, spoštovani predsednik območne obrtno-podjetniške zbornice Nova Gorica, gospod Zoran Simčič, spoštovani predsednik obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospod Branko Meh, spoštovana direktorica, gospa Roberta Filipič, cenjeni župan, spoštovani poslanec, državni sekretar, župani, županja, podžupani, spoštovani predstavniki vodstev obrtno-podjetniške zbornice Grosuplje in obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Spoštovani kolegi, dovolite mi, da vas prav lepo pozdravim v imenu Državnega sveta, drugega doma slovenskega parlamenta in v svojem lastnem imenu. Res si štejem v veliko čast, da sem lahko danes tukaj med vami, med svojimi kolegi iz malega gospodarstva, obrtnicami in obrtniki, ki s svojim delom omogočate obstoj in razvoj slovenskega gospodarstva ter blaginjo slovenske družbe, organizirani v območno obrtno-podjetniško zbornico že 40 let. Pa ne le to. Vaša zbornica je nekaj posebnega tudi v tem, da ste kot obmejna regija svoj kruh že včasih, ko ostali še nismo slutili tega pritiska globalizacije v tekmi svetovnimi gospodarskimi giganti, venomer služili preko meja lokalne skupnosti in preko meja države. In to zelo uspešno. Goriška regija, oziroma širše severno-primorsko področje, je že v preteklosti slovelo po svojih mojstrih, solkanskih mizarjih, renčkih zidarjih, mirenskih čevljarjih. Goriški kovinarji so tlakovali pot velikim naprednim gospodarskim sistemom, kot sta bila denimo Meblo in Ciciban. A ne glede na njihovo klavrno usodo, je podjetniški duh te regije preživel. Ne samo preživel, tudi uspešno se razvija dalje, prav zaradi tega dobrega podpornega okolja, ki ga omogoča med drugimi tudi obrtno-podjetniška zbornica. Danes si ne znamo predstavljati poslovnega uspeha brez povezovanja. Brez povezovanja v okviru panog in med panogami, ter ko gre za prenos znanj v gospodarstvo. Prav slednje je za prihodnost in stabilnost gospodarskega razvoja ključnega pomena. Obrtno-podjetniška zbornica Slovenije si je skupaj z gospodarsko in trgovinsko zbornico vedno aktivno prizadevala za sokreiranje izobraževalnega sistema, za izgradnjo sistema v smeri zagotavljanja in usposabljanja kadrov, ki jih gospodarstvo nujno potrebuje. No, z doseženim res ne moremo biti zadovoljni, zato nameravamo ob sodelovanju vseh zbornic v državnem svetu kratkem ponovno odpreti perečo problematiko uvajanja vajeništva. Obrtno-podjetniška zbornica Nova Gorica danes praznuje čestitljivi jubilej. 40. obletnico obstoja. Iz združenja ste zrasli v sodobno zbornico, ki dobro razume potrebe svojih članov, zato se njena družina vztrajno povečuje in pozna razmere na svetovnem trgu ter opolnomočena znanji tudi odgovarja na neizprostne zahteve poslovnega vsakdana. V vaši sredini deluje več kot 3000 gospodarskih družb in še enkrat toliko samostojnih podjetnikov, ki jim je močna podpora skozi zbornične storitve vitalnega pomena. Danes območna obrtno-podjetniška zbornica Nova Gorica deluje kot sodobni, podjetnikom in obrtnikom prijazni servis, zato vodstvu zbornice osebno in iz srca čestitam.
Spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice, podjetniki, cenjeno vodstvo zbornice. Glede na povedano, sem globoko prepričan, da boste svoje delovanje uspešno nadgrajevali in razvijali, ter z razlogom slavili še veliko okroglih jubilejev. In ne glede na to, kako negotova je lahko prihodnost, verjamem, da boste tudi z novo generacijo podjetnih posameznic in posameznikov utirali trdne poslovne poti ter slavili odlične poslovne rezultate, saj se zavedate ključnega. To, da ste skupaj močnejši. Na tem mestu vam lahko le zagotovim, da bo državni svet ostal vaša stabilna opora na tej poti k prodornosti in odličnosti. In da vam bo tudi takrat, ko bo politično slabo vreme in bo pihala močna politična burja, stopil v bran kot močan zagovornik in kredibilen partner. Vsem nagrajencem, vsem jubilantom čestitam, vsem članom zbornice in vodstvu tudi čestitam ob lepem jubileju. Želim vam veliko osebnih poslovnih uspehov in želim veliko dobrega sodelovanja, da ostanemo skupaj močnejši, prodornejši in uspešnejši. Srečno in hvala lepa. Gospod Košca, najlepša hvala. Spoštovane obrtnice in obrtniki, podjetnice in podjetniki, vsi zbrani. Pravijo, da če imamo majhne cilje, se dogajajo majhne stvari. Če imamo velike cilje, se zgodijo velike. Tako preprosto je to. Z velikimi ambicijami in cilji so pred 10 in 20 leti v svet podjetništva stopili tisti, ki jim bo v roke zdaj segel podpredsednik zbornice, gospod Marko Brezavšček. Začenjamo namreč s podelitvijo jubilejnih priznanj. Najprej bomo podelili priznanja za 10, rekla bom kar rojstni dan. Prosim lepo. Poglejmo torej, kdo so dobitniki priznanj. Nekateri so se že predhodno opravičili, drugim pa bomo danes čestitali. Najprej Baša GM DOO, storitve z gradbeno mehanizacijo, gospod Jožef Baša. Naslednji, ki ga vabim, bliže je Zlatko Bažato, kovinarstvo. Bergles, torej Aljoša Bergles, prenova kopalnic in zaključna dela v gradbeništvu. Gospod Aljoša, prosim, če se nam pridružite, priznanje in rožica že čakata. Prosim, če ostanete kar z nami, tule v ospredju za skupno fotografijo. Sebastian Cotič je naslednji dobitnik, kot rečeno, jubilejnega priznanja za 10 let. Sebastian Cotič, vzdrževanje motornih vozil. Naprej Jug Marjen, grafično oblikovanje. Kibon DOO, opravičila se Melita Kuhel, spletne storitve, in Maja Lutman Jurca, terapije in kozmetika. Kljub temu iskrene čestitke. Dobitnica priznanja za 10 let je tudi Irena Silič-Torkar, Mani Pedi Spa, nega telesa in trgovina. Marc Baša Martina, frizerstvo. Natur Sens, kozmetični studio, in takoj zatem Primož Pahor, specializirana gradbena dela. Primož Pahor je z nami. Iskrene čestitke.
Marko Pregal je naslednji, ki ga vabimo po priznanje iz vrst avtoprevoznikov, takoj za njim pa Katarina Saksida, moško frizerstvo. Z nami je tudi predstavnik podjetja Sun Media Matej Remjaš, obnovljivi vir energije in telekomunikacije. Sun Media Matej Remjaš, 10 let. Erik Špacapan, strojne inštalacije in Silvester Šuligoj, prevoz potnikov. Dve priznanje ob 10. jubileju. Z nami je Alenka Ušaj, terapija naravne oblike zdravljenja. Prosim, če se nam pridružite. Irena Veselič, moško frizerstvo. Še eno frizerko imamo, Tanjo Zgonik, torej Tanja Zgonik, frizerstvo, in Tomaž Žnidrčič, prav tako dobitnik jubilejnega priznanja, zastopanje in prodaja. Takole še skupinska fotografija, seveda gospod Brezavšček ostaja. V nadaljevanju pa se nam bodo pridružili vsi tisti, ki obeležujejo 20. jubilej. Malo na tesno bo šlo, ampak mislim, da nam bo uspelo. En nasmešek, mi pa aplavz, kaj ne? Za pridne in delovne roke. Hvala lepa vsem. Torej, gospod Brezavček ostaja. Pridružili, kot rečeno, se nam bodo tisti, ki obeležujejo 20. jubilej. Naredimo malo prostora in takoj pokličemo prvega. To je Walter Faganel, Kopigraf Faganel d.o.o. Elvis Kavčič, servis Bele tehnike, prosim. Dimitrij Krapež, vodovodne plinske sanitarne inštalacije. Naslednja je Vesna Kristančič. Z nami je Joško Markič, mizarski servis. Let in frizerka Suzana Perko. Aleš Šinigoj, mizarstvo. Štrukelmit d.o.o. proizvodnja, trgovina in storitve. Mitja Ambrožel, Vibral d.o.o., grafično oblikovanje, multimedija in posredništvo. In še zadnje jubilejno priznanje. Ob 20. jubileju dobi Vitanest d.o.o., trgovina in storitve. Z nami je Primož Kompara. Iskrene čestitke, spoštovane obrtnice, obrtniki, podjetnice in podjetniki za 20. jubilej. Hvala lepa. Najlepša hvala. Hvala, gospod Brezavšček, tudi vam.
Abraham Maslow upravičeno meni, da sta najlepša usoda in najčudovitejša sreča, ki nas lahko doletita, da smo plačani za tisto, kar predstavlja našo strast. Bodi si 10, 20, 30, 40 ali več let. Podpredsednik območne obrtne podjetniške zbornice, gospod Primož Černic, bo v roke segel najprej 30-letnikom. Prosim, če se nam pridružite. Torej, 30 let dela v obrti in podjetništvu štejejo Brezavšček d.o.o. kamnoseška dejavnost. Marko in Dušan Brezavšček. IE.D.O.O. Trgovina in trženje. Boris Frank, prosim, če prevzamete priznanje. Tanja Gabrielčič, okrepčevalnica. Lasič Rajko, gradbeništvo. Torej, Rajko Lasič. Trideset let in Alenka Pegan, svetličarka. SMA DOO, avtoprevozništvo. Lesne storitve in svetovanje. In že hitimo naprej, v vrstah gradbeništva je Julij Stojanovič. Deset let dela v obrtnem podjetništvu, šteje tudi frizerka Bojana Valentinčič. Tako močasti skroke in še enkrat naš aplavz za vse, ki štejejo 30 let. Najlepša hvala, pogumno in smelo naprej. Hvala lepa. Gospod Primož Černic bo podal priznanje tudi osebi, ki obeležuje 40 let. Imamo enega 40-letnika, torej jubilejno priznanje dobi Miran Košuta, avtoprevozništvo. Gospod Košuta, eden in edini. Še en aplavz, prosim. Najlepša vam hvala. Hvala, gospod Černic. Ja, potrebno je bilo veliko obiskov in prepričevanja, da smo se začeli združevati. Nekateri se še spominjate teh časov in teh besed, kaj ne? Tistih dni, ko sta se obrt in podjetništvo hitro razvijala, vmes so bili tudi slabi časi, a smo se tem izzivom vedno znali prilagajati, tako pravijo obrtniki. Zato še kako potrebujemo trdno in strokovno zbornico, kar smo danes že nekajkrat slišali. To je naš prvi svetovalni servis. Naj tako ostane. Spoštovane obrtnice in podjetnice, obrtniki in podjetniki, vsi dobro vemo, da ne poznate 8-urnega delovnika. Da samostojna pot podjetnika, obrtnika zahteva celega človeka z razumevanjem celotne družine, da je to način življenja. Tem besedam bodo zagotovo prikimali prejemniki simbola za življenjsko delo, ki jim bo v roke segel predsednik Zoran Simčič. Prosim lepo. Torej,
Poglejmo prvega dobitnika. Gre za gostilno, stoletno tradicijo, družinsko tradicijo, ki se prenaša iz roda v rod. Odlična hrana po starih receptih, s pridihom, ampak vsega ne smem povedati, kajti slika bo zdaj le povedala več kot 1000 besed. Poglejmo prvega prejemnika. Ima več kot stoletno tradicijo, saj deluje že od leta 1906. To je družinska gostilna, kjer ponujejo odlično hrano po starih receptih s pridihom novejših kulinaričnih specialitet. Poleg široke ponudbe menijev so zelo poznani po potočnih rakih, ki so prava domača specialiteta, že odkar je gostilna prvič začela z delovanjem. Trisale in senčen vrt nudijo potrebno udobje za razna praznovanja, kakor tudi za dogovorjene sprejeme organiziranih skupin. Družina pravi, da dela na kvaliteti in ne na kvantiteti in zelo so srečni ob prejemu nagrade, ki je krasna potrditev njihovega dolgoletnega dela in truda in seveda tradicije, ki jo nosijo iz roda v rod. Ivan Štrukelj, samostojni podjetnik in gostilna Komel, že 50 let. Iskrene čestitke, gospod Ivan Štrukelj. Hvala lepa. Simbol za življenjsko delo gre tudi frizerki iz Prvačine, ki šteje več let, kot si boste mislili. In od rane mladosti pa do danes ostaja zvesta, jaz sem temu rekla kar fenu in glavniku. In to vsak dan. Frizerka že več kot 50 let dela v frizerskem salonu, vedno znova s svojimi strankami, ene ostajajo in se vračajo že od prvih dni. Sicer pa je delo v uteho in en velik navdih. Stranke so, tako pravi, njena terapija in ona njihova. Od nekdaj je želela biti ustvarjalna, danes, ko se ozre nazaj, so zame v očeh pove, da je še kako zelo ponosna na svojo prehojeno pot. Še vedno ima svoje delo neizmirno rada. Gospe in gospodje, da je z nami vse stranska umetnica, boste slišali v nadaljevanju, bliže vabim gospo Valerijo Zoran. Gospa Valerija Zoran, iskrene čestitke, če mi dovolite, a lahko vers ali dva ena od vaših pesmi? Prejle sem rekla, da ste vsestranska umetnica, a lahko? Odlično. Tale pesem je nastala mnogo let nazaj, tema pa frizerski seminar. Takole je gospa Zornova napisala, smo zaključek naredili? Malo skupaj ga popili, se zahvaliti so prišli naši vsi zastopniki, ki na obrtnem združenju za nas skrbijo, da vse lepo nam uredijo. Še diplome smo dobili, od mojstrov smo se poslovili in srečni se domov vrnili. Stranke so navdušene, če novost v salonu je. Sedaj so zadovoljne vse. Naj tako ostane, iskrene čestitke. Naslednje priznanje bi lahko napovedala sloganom, kjer je dober nakup pravilo. Že veste, koga imam v mislih, kaj ne, ampak poglejmo skupaj. Trgovsko podjetje Manufaktura je bilo ustanovljeno leta 1962. Ob ustanovitvi je štela 8 trgovin, v podjetju pa je bilo zaposlenih 41 delavcev, od tega 5 na upravi podjetja.
Z otvoritvijo Modrega doma 27. novembra 1963 se je promet več kot podvojil in to so bili prvi zametki tekstilnega trgovca. Podjetje se je nato tokom 46-letnega poslovanja razširilo na današnjih 16 poslovalnic in 112 zaposlenih. Če se vprašamo, kakšen je recept, da se je manufaktura uspešno obdržala vseh teh letih in celo razširila v teh za tekstilce tako težkih časih, potem nam odgovor na to, da dejansko že sam naš slogan, ki nas spremlja vsta čas. Manufaktura, kjer je dober nakup pravilo. Naprej vabim direktorja gospoda Borisa Tušarja. Manufaktura že 57 let, kaj ne? Iskrene, iskrene čestitke. Četrti znak, ki ga podeljujemo danes, gre podjetju, ki neprestano razvija nove in izboljšuje obstoječe proizvode. Kakovost, odlično estetiko in naraven videz prepoznava tudi strokovna javnost po svetu. Zobmi Refline se je v zobotehnični reviji v Združenih državah Amerike uvrstilo na prvo mesto lestvice top 10 produktov v letošnjem letu. Z nami že 61 let. Poglejmo. Dentalna industrija je ena najhitreje razvijajočih se panog. Tehnologije prihajajo, se uveljavljajo, odhajajo in se spreminjajo. Vsi proizvajalci se skušajo kar najbolj približati naravnemu zobu in materialom, ki jih imamo ljudje v ustih. V Polidentu že od leta 1958 izdelujejo kakovostne dentalne proizvode, s katerimi zobotehniki zagotavljajo najboljšo oskrbo in estetsko dovršene rešitve. Prizadevajo se ostati med vodilnimi razvijalci dentalnih proizvodov in jih nuditi zahtevnim kupcem z vseh koncev sveta. Njihove proizvode uporabljajo zobotehniki in zobozdravniki v več kot 60 državah na vseh celinah sveta. Danes je Polident uspešno in prepoznavno podjetje, k čemu so pripomogli ljudje, ki so v njim pustili pečat v preteklosti, zaposleni, ki se danes trudijo po svojih najboljših močeh, kupci, ki s svojim trudom in pripadnostjo podjetju širijo prepoznavnost proizvodov, dobavitelji, ki jim zanesljivostjo in kakovostjo pomagajo razvijati in proizvajati vrhunske proizvode, in številni drugi ljudje zunaj podjetja, s pomočjo katerih rastejo, se razvijajo in zagotavljajo visokokakovostne proizvode. Torej simbol za življenjsko delo in Polident. Naprej vabim direktorja Danija Pečečnika in direktorico Beate Pečečnik. Sem z naše strani še en aplavz, vi pa na smeh prosim, da bo fotografija zares lepa. Takole, najlepša hvala, čestitke še enkrat smelo in pogumno naprej in morda tudi kakšen napotek vsem ostalim, ki še prihajajo tudi na ta oder za vami. O strasti smo prejle govorili. Za dobitnico lučke, ki jo podarjamo mladim inovativnim podjetnikom, pa lahko strasti dodamo še zagnanost, predanost in neomajno vero. Saj veste, ko na poti ni ovir, oziroma ko oviro spremeniš v priložnost, zato gre. Ponosni smo, da imamo v naših vrstah mlade podjetnike, ki že s prvimi koraki opozarjajo nase. Lahko rečemo, da gre zagotovo letošnja lučka v prave roke. Poglejmo skupaj.
prijaznost, ustrežljivost in zanesljivost. So le nekatere od pozitivnih lastnosti ekipe podjetja Evitas. Podjetje Evitas sestavlja 10 mladih in veselih članov ekipe, ki so željni novega znanja in izkušenj iz različnih področij, ki jih predstavlja poslovanje podjetja. V podjetju se zavedajo potreb in želja mamic, zato nenehno stremijo k izboljšavam storitev in nudenju najmodernejših, privlačnih in kakovostnih izdelkov za novorojenčke, otroke in mamice. Ponujajo blagovne znamke in izdelke, ki sledijo najnovejšim modnim trendom, so inovativni, uporabni in privlačni na izgled. Namen podjetja Evitas je preko spleta mamicam olajšati nakupovanje, kjer na enem mestu lahko izbirajo med več tisoč različnimi izdelki. Želijo, da njihove stranke uživajo v nakupovanju, zato je njihova spletna trgovina uporabnikom prijazna, sodobnega videza, hitra in omogoča enostavno nakupovanje preko spleta. Zadovoljstvo strank ni njihov cilj, ampak obveza. Odlično opravljena storitev in izjemno zadovoljstvo strank so vodilo in cilj njihovega poslanstva. Strankom se posvečajo, ustrežejo njihovim željam in jim svetujejo, če naletijo na vprašanje ali problem. Po mnenju strank so ena najprijaznejših spletnih trgovin. Gospod Zoran Simčič bo v roke segel Evi Birsa. Evitas, Eva Birsa, prosim, mlada mamica z mlado ekipo. Eva pravi, da uživa v svojem delu, veseli se novih izzivov in že snuje novosti. Kar tako naprej, iskrene čestitke. Po vseh teh stiskih rok, priznanjih, nagradah, ganjenosti in sreči, ki jo je bilo mogoče ujeti v očeh naših nagrajencev, pa zdaj le ena, ki bo zagotovo vsem dobro dela. Upam, da verjamete. Življenje je lepo. Želim si
delom gradimo svojo bodočnost. Tako je veljalo 40 let nazaj in tako velja še danes. Čestitke in zahvale ob jubileju gredo vsem, ki so orali ledino, tlakovali pot, si prizadevali, čakali in dočakali. Imen je res veliko. No, med njimi je tudi gospod Jože Elersič, ki je zbornici tudi predsedoval. Zdaj bo kot predsednik pogojenih obrtnikov Slovenije podelil zahvalo. Prosim. Spoštovane, spoštovani vsi prisotni. Torej, jaz predstavljam tiste, ki smo pravzaprav že v nekem smislu zgodovini, ampak bili smo tvorci te zbornice in če nas ne bilo, ta zbornica ne bila takšna, kot je. To zanesljivo, oziroma zanesljivo bo tudi tako, kot ste vi izpolnili pogoje za upokojitev in prišli boste do podobne situacije, kot smo prišli mi. In sicer, da takrat si se počutiš popolnoma odpisan za družbo. Duh upora, ki je del prej iz govora predsednika obrtne zbornice Slovenije strani, in to pametnega upora strani obrtnikov kot takšnih, hkrati, če mi dovoliš, se ti zahvalim javno za podporne besede našemu društvu. Je bil prisoten tudi pri nas, ko smo se odločili, da bi to praznino, ki nas dejansko pošilja v temo, zapolnili na tak način, da se povežemo. Ampak povežemo s tisto bazo, na katero smo delovali večinoma 30-40 let, torej zborničnim sistemom, takšen, kakšen je v danem trenutku prisoten. Torej, želimo, smo in želimo biti nadaljevanje tega zborničnega sistema, ampak seveda v okolju, ki predstavlja upokojene obrtnike. Mi nismo navadni obrtniki, to moramo reči. Zakaj? Zato, ker imamo posebne probleme, ki jih nosimo tudi profesionalno za sabo, pa tudi zato, ker nas družba kot taka nam ne priznava podobnih zadev, podobnih rešitev, kot jih sicer upokojencem priznava. In zato se želimo povezati, zato se želimo boriti, da bi dosegli te, recimo temu, pravice. Ni slučaj, da je ravno ta sistem povezovanja, torej društvo DUPOS, društvo upokojenih obrtnikov in malih podjetnikov Slovenije, začel in nastal pravzaprav v tem prostoru, v prostoru, ki ga pokriva tudi območna obrtna zbornica Nova Gorica. Zakaj ni slučaj? Zato, ker smo se zgledovali tudi po povezavah, ki jih imajo v tujini. Živimo ob meji in to nam, njihovo življenje nam ni tuje. In to smo poskušali v sistem, kakršen ga imamo, prenes na našo stran. Kar 24 je bilo ustanoviteljev pred 10 leti v Novi Gorici. Nekateri so že umrli, nekateri so izstopili, vsak pač po svoje, ker ima, vsak ima svoje težave, vendar prihajajo novi. S pomočjo razumevanja območne obrtne zbornice Nova Gorica, ki nam je omogočila prostorsko uporabo, brezplačno prostorsko uporabo njene infrastrukture za naše delovanje, pa še kaj, in seveda s pomočjo razumevanja predvsem vodstva obrtne zbornice Slovenije pod vodstvom predsednika Branka Meha, smo pa tudi zato, ker smo v obrtniku začeli redno objavljati o našem delu in so se začele prijave za članstvo pojavljati vse Slovenije, domicil dobili na sedežu obrtne zbornice Slovenije. Tako smo postali vseslovenska društvena organizacija obrtnikov, ki ima svojo temeljno organizacijo v Novi Gorici in v podobnih območjih se pripravljajo tam, kjer nastajajo v slovenskem prostoru. Za vse te pomoči, ki smo jih dobili strani območne obrtne zbornice Nova Gorica,
zlasti z razumevanjem vodstva tega, te zbornice, mi ne bomo dajali priznanje, ampak je upravni odbor odločil in sprejel sklep o podeliti zahvale za to vrstno delo. Zato prosim predsednika Zorana Filčiča, da prevzame to zahvalo v velikem upanju, da bomo še nadalje krepili in tudi razvijali skupaj ta naše skupno bivanje do, za nas do večnosti, za vas pa do penzije. Najlepša hvala, gospod Enersič. Ponarodela modrost pravi, da je manj več, zato le še prgišče besedi, preden se poslovimo in nadaljnim čustvom prepustimo. Zagotovo bodo zelo čustveni naslednji trenutki, se bomo zdaj podelili priznanja Obrtno-podjetniške zbornice Slovenije. Predsednika, gospoda Meha, vabim, če se mi pridruži, najprej bronasti ključ. Prosim lepo. Spoštovane gospe, gospodje, izredna čast in veselje mi je, da lahko podelim najvišje priznanja, katere podeljuje Obrtno-podjetniška zbornica posameznikom in seveda podjetjem, to so ključi in pečati. Za izjemne zasluge za izgradnjo obrti in podjetništva v Republiki Sloveniji in seveda za izgradnjo obrtno-podjetniškega zborničnega sistema. Hvala lepa, torej najvišja priznanja. Začenjamo z bronastim ključem, ki ga bo prevzela Martina Gorjan-Sulič, gostilna s prenočišči Martina Gorjan-Sulič SP. Prosim. Martina pravi, da gostinstvo ni enostavna izvira, je tek na dolge proge, vendar v izobraževanju in skrbi za inovativnost vidi veliko možnosti in napredovanja. Zaradi aktivnega dela v organih Novogoriške zbornice, uspešnega dela na področju razvoja gostinstva ter dolgoletnega sodelovanja pri številnih aktivnostih zbornice upravičeno prevzema bronasti ključ. Bronasti ključ dobi tudi gospod Milan Fornazarič, AVSN DOO. Gospod Fornazarič, predan svojemu delu in naprednim rešitvam, ki so ga pripeljale tudi do mednarodnega priznanja Ustvarjalci za stoletja, za doprinos k razvoju podjetništva v osrednji in jugo-vzhodni Evropi za leto 2018. Zdaj v podjetju še več zagona pravi. Produktom dodajajo nove perspektive, obliko in uporabnost. Danes torej prevzemnik bronastega ključa. Tudi gospod Marko Brezavšček, Brezavšček DOO, kamnoseška dejavnost. Privlačnost in neminljivost kamna sta veselje in vsakdanjost družine Brezavšček že 50 let. Marko Brezavšček je že vrsto let zelo aktiven pri promociji obrtništva in podjetništva ter aktivnostih Novogoriške zbornice ter v lokalni skupnosti. Zauzema se predvsem za prenos znanja na mlajše generacije. Iskrene čestitke. Naslednji dobitnik bronastega ključa je gospod Roman Pogorelec. Roman Pogorelec SP. Parkotarstvo.
Gospod Pogorelec je predan delu, izredno ceni obrtništvo in mojsterstvo, zato želi s svojimi močmi spodbujati in razvijati področje, ki je po njegovem mnenju podcenjeno. Zato ne preseneča, da je aktiven tudi v območni obrtni zbornici, trenutno je predsednik sekcije za lesarstvo ter član upravnega odbora zbornice. Bronasti ključ in gospa Nataša Mikulin, direktorica podjetja Jung prodaja delov rabljenih avtomobilov. Torej, direktorica podjetja, ki je bilo ustanovljeno 1992. leta, danes zelo uspešno podjetje deluje na področju razstavljanja izrabljenih motornih vozil. Gre za urejeno okolje, varno in inovativno. Postavili so visoke standarde pri ravnanju z okoljem. Tudi zadovoljstvo zaposlenih pripisujejo velik pomen in nudijo možnost izobraževanja in razvoja. Svojo ponudbo nenehno nadgrajujejo in nenehno iščejo nove priložnosti. Nataša Mikulin je zelo aktivna tudi v organih obrtne zbornice Slovenije in seveda Novogoriške območne zbornice. Zdaj le bomo zaploskali dobitniku srebrnega ključa. To je gospod Darko Petrovčič, obrtna zadruga Voznik. Petrovčič je predsednik obrtne zadruge Voznik, je izjemno aktiven na področju razvoja prometne dejavnosti, vse stransko aktiven v organih domače zbornice in krovne organizacije. 2009. je dobil bronasti ključ obrtne zbornice Slovenije, danes mu z veseljem izročamo še bolj lesketajoče se priznanje – srebrni ključ. Gospe in gospodje, smo pri zlatem pečatu. Zlati pečat dobi območna obrtna podjetniška zbornica Nova Gorica. Naprej vabim predsednika, gospod Simčič, prosim. Območna obrtno-podjetniška zbornica Nova Gorica združuje okrog 660 obrtnikov in podjetnikov ter predstavlja pomembno, kredibilno ter ugledno institucijo, ki pomembno prispeva k razvoju gospodarstva na Goriškem ter ugledu obrtništva in podjetništva. Svojim članom nudi vso podporo pri opravljanju njihovih dejavnosti. Je pomemben povezovalni člen obrtnikov in podjetnikov na Goriškem ter preko svojih predstavnikov zelo aktivna tudi v organih krovne organizacije. Sicer pa jo je že prejle v nagovoru pohvalil tudi predsednik gospod Meh, zato še enkrat bučen aplavz, prosim. In zdaj, ne nazadnje, čeprav čisto na koncu, še posebno priznanje. Posebno priznanje, ki ga prejme predsednik Novogoriške obrtne podjetniške zbornice, gospod Zoran Simčič. Let vodi lastno podjetje z okrog 10 zaposlenimi. Poleg uspešne poslovne poti aktivno sodeluje v različnih inštitucijah, povezanih s podjetništvom in tudi v lokalni skupnosti. S poštenim odnosom do zaposlenih in motiviranjem le-teh mu je uspelo zgraditi uspešno ekipo, ki kvalitetno opravlja svoje delo. Veliko energije in časa je vložil in še vlaga v promocijo in ohranitev poklica. Od leta 2013, kot smo danes že povedali, je predsednik, torej vodi Novogoriško zbornico. Zoran Simčič z aktivnim delom, energijo, delom in zavzetostjo predsednika zbornice, predsednika upravnega odbora sekcije gradbincev pri obrtni zbornici Slovenije ter člana upravnega odbora krovne zbornice bistveno prispeva k razvoju obrtništva in podjetništva tako na Goriškem, kakor na nacionalnem nivoju. Iskrene čestitke.
Spoštovane, spoštovani, rad bi se opravičil mojemu prijatelju Marku Bandelju, prej, ko sem se pri njemu zapletel, pa verjetno, ker gre za državni zbor, sem se ustrašil, da bo predsednik državnega sveta dal veto, za to sem nečel. Takole, zdaj pa še en nasmeh, prosim, v fotoaparat in objektiv za trajen spomin. Mi pa aplavz našim bronastim srebrnim in zlatim prejemnikom. Najlepša hvala vsem in iskrene, iskrene čestitke. Gospe in gospodje, našega večera še ni konec. Koliko belih listov bomo še popisali nocoj z besedami in mislijo? Peli bomo in ja, se veselili dobrih odločitev in upam, da iskrenih prijateljstv tudi v obrtniških vrstah. Hvala do tu. In vsem skupaj lep večer še naprej. Snidemo se na slavju v spodnjih prostorih, kjer se nam bodo pridružili še ostali obrtniki in podjetniki. Tam boste lahko okušali tudi burbončice, darilo Turistične zveze, Turistično-informacijskega centra Nova Gorica. Obeta se tudi barman šov in še kaj. Čisto ob koncu. Modrost, ki prihaja z leti, je dar. Na koncu se zavedaš, da je pomembno le to, kdo in kaj smo postali zaradi tega, kar smo dosegli. Lep večer še naprej.